Dober večer. Na slovenskem energetskem trgu bomo kmalu priča novi zgodbi, ki jo bosta v prihodnje kreirali dve uspešni slovenski podjetji. Združitvijo dveh energij naj bi potrošniki dobili nove možnosti izbere. Kaj bo drugače? Odgovor na to vprašanje in tudi na ostala aktualna vprašanja nam bosta zaupala moja gosta, in sicer Mitja Trče, direktor Elektrocele Energija. Dobro večer in dobrodošli. Dobro večer. In pa gospod Rudolf Ugrinc, direktor Elektro Gorenjska prodaja. Dobro večer tudi vam. Dobro večer. Torej še enkrat obema prisrčen pozdrav in dobrodošlica v studiju televizije Vaš kanal. Uvodoma sem gospod Trče dejal, da bomo kmalu priča novi zgodbi. Seveda pa se je takoj postavilo vprašanje, zakaj je do te zgodbe sploh prišlo. Ta zgodba je imela nek naraven tok. V Sloveniji je trenutno 10 igralcev na trgu z električno energijo in še pomembno več na trgu z zemeljskim plinom. In midva ali pa najni podjetji kot državni podjetji smo videla, da preprosto sama veliko težje tekmujemo, kot bi tekmovala skupaj na trgu. In smo bila prepričana, da je bolje, da vse svoje sile združimo in tako na trgu ponudimo več in neko boljšo storitev za naše kupce in hkrati tudi te naše lastnike jim dajemo večjo možnost, da je to eno dolgoročno uspešno podjetje. Gospod Ugrinc, kakšen pa je bil odziv v Elektro Gorenjska ob tem prvem predlogu, ko ste nekako ugotovili, da bi bila to lahko dobra, prava zgodba? Jaz mislim, da je že kuj prvi odziv, ker nekako spontan prišlo do nekako ideje, da se združimo, da probamo vse sile združiti v eno skupno podjetje. Moram reči, da je bilo že kuj prvi odziv je bil izredno pozitiven, tako na strani Celja kot v Kranju. Tako da po neke te prvi ideji ni bilo potreben prav velik časa, da tudi najna lastnika, Elektro Gorenjska pa Elektro Celje, nista prepoznala v temu res neko priložnost. Tako da lahko rečemo, da je pa jih malo tista iskrca skočila in moram reči, od takrat naprej smo projekt peljali res v nekem pozitivnem duhu, predvsem pa skozi v eni misli, da bomo skupaj lahko za kupca da nekaj več, še boljšega, da bomo še bolj konkurenčni. In nekako tako, da smo projekt zdaj že v neki čist zaključni fazi. Tako je, projekt je v zaključni fazi in gospod Trče bo pa zdaj malo bolj konkretno povedal, kaj se bo zgodilo, ko bo projekt zaživel v praksi. Moramo uporabniki kaj posebnega narediti, ko bo tisti dan D zaštartal ali bo vse lepo teklo, namazano, brez težav? Ključno je to, da ne uporabniki trenutnega Elektra Celja Energija, ne uporabniki Elektra Gorenjske prodaje, jim ni treba s 1. oktobrom, ko bo prišlo do združitve teh dveh podjetij, narediti nič. Se pravi, naslednji dan je popolnoma enak prejšnjemu dnevu. V osnovi želimo stvar za uporabnike do konca poenostaviti, skratka, nič ne razmišljajo. Edino, kar lahko, bo do 1. oktobra koristili nove, skupne in boljše storitve. Mi nekako delamo presek oziroma unijo najboljšega, kar imamo obe podjetji in to bomo kupcem že 1. oktobra ponudili. Številne izboljšave bodo tako za celjske kupce kot gorenjske kupce že s 1. oktobrom. Skratka, cilj je, da to že takoj koristijo, potrebno jim pa ni narediti pravzaprav čisto nič, razen če si želijo karkoli tisti dan urejati, ampak skrb je popolnoma odveč, da bi zaradi naše združitve morali oni izpolnjevati karkoli ali da ne bi bilo elektrike ali karkoli, tega ni. Elektrika, plin, peleti in ostali naši izdelki tečejo dalje in vse stvari, tudi tiste najbolj črne se nadaljujejo, kot je račun, recimo tiste je bila verjetno stvar, ki bi kupce zanimala, da bi mogoče to prakso prekinali potem, ampak pride tudi račun. Torej, če sem prav razumel, gospod Ugrinc, na Gorenjskem 1. oktobra vaši uporabniki bodo normalno funkcionirali, električnega mrka ne bo, vse bo ok? Ne, benge električnega mrka, tako kot je tudi Mitja rekel, vsaka skrb je odveč tle.
mi bomo samo s 1. oktobrom tudi našim kupcem vse tiste novosti, ki jih imajo že Elektricele energija, uvedla še pri nam. Tako da za naše kupce bo samo več, ne manj. Tako da nemoteno bomo dobavljali energijo vsem našim kupcem s še bolj kakovostno storitvijo, kot kar že zdaj imamo. No, to je zelo dober podatek, da bo še več kot manj. To je odlično. Združitvijo, gospod Trčepa, boste postali drugi največji dobavitelj pri nas in, kar je pa še bolj pomembno, prvi po številu kupcev. Veliki premiki na trgu z električno energijo pa pomenijo tudi nekatere spremembe. Ste pripravljeni na te spremembe? Naše podjetje se že več kot pol leta intenzivno pripravlja na to združitev kot samo. Preko 200 tisoč gospodincev, preko 30 tisoč podjetij je ena velika odgovornost, ki jo moramo s 1. oktobrom zagotoviti, da ravno tako, kot sem prej le dejal, bo potekala brez težav. Mi vse stvari smo testirali, ljudje trenutno se izobražujejo, spoznavajo druge programe, druge načine dela, skratka, da bomo lahko 1. oktobro delovali kot enovito podjetje in da bomo lažje tekmovali na tem zelo konkurenčnem trgu. Treba je še enkrat poudariti, marže v Sloveniji so najnižje v Evropi. Število konkurentov na prebivalca ali pa število ponudnikov na prebivalca je med največjimi v Evropi. Stroški so v primerjavi s številnimi državami skoraj višji kot mogoče na kakšnem razvitem severu, kar pomeni, da nam zelo malo ostane tistega, s čemer lahko polagamo in zato je neka taka združitev nujna, da lahko kljub vstopu nekaterih novih igralcev, kljub raznim povezavam drugih, da mi smo prvi in tisti proaktivni, ki smo nekaj naredili in ki bomo že s 1. oktobrom pa mogoče vsak dan ali pa vsak mesec kasneje našim kupcem kazali, kaj je za to njih, za njih bolje. Skratka, bolje in ne z samo takole z besedami, ampak predvsem bo potrebno kupce od 1. oktobra dalje pripričevati z dejanji, kaj je za njih bolje. To bo, gospod Ugrinc, tudi za kupce Elektro Gorenjska nekak velik preskok. Sami ste malo prej dejali, da veliko več stvari jim boste lahko ponudili kot zdaj, ne? Ja, tako kot so že skozi debato tle omenjala, nek ta prvo tista dodana vrednost je, da vse tiste neke prednosti, ki jih je imel že prej posamezno podjetje, damo en drugmo, ne? To pomeni, da mi s 1. oktobrom sigurno dobimo eno veliko prednost Elektrocele energije, to je skupen račun. To je pomeni, da na skupen računu se lahko, bo na enem računu lahko račun za več energentov, več merilnih mest, različne produkte. Tako da na ta način sigurno kupci privrčujejo za temi provizijami pri plačevanju. Naše pozicioniranje pa sigurno tudi okoljsko osveščanje, ker pa na ta način tudi veliko manj papirja bomo porabili in se mi zdi, da tudi ta nek odnos podjetja je vzoran, kar se tega tiče. Drugo pa je, da naši kupci dobijo vso električno energijo, predvsem gospodinci, mali poslovni odjemalci iz obnovljivih virov. 100% iz obnovljivih virov, to pomeni iz vodnih virov, sonca, vetra. Ker se mi pa zdi v nekih teh časih, ki smo pričali velikim nekim tudi včasih klimatskim spremembam in nesrečam, predvsem povezano z vremenom, spodbudno in tudi mogoče kot nek vzor tudi za neke druga podjetja, da moramo se začeti okoljsko obnašati. No, ta okoljska zaveščenost je v poslovni filozofiji Elektrocele energije praktično prisotna že kar nekaj časa, konec koncev. Vi ste bili do sedaj edini v Sloveniji, ki ste za gospodinstva in mala podjetja uvajali energijo iz obnovljivih virov brez doplačila. Ampak predno bomo rekli o tem, ta združitev, postavitev enovitega podjetja je tudi velika konkurenčna prednost, ne? Kajti zdaj vi postajate vse slovenski player. Eden od teh ciljev, se pravi prvi cilj je bil, da je naša ponudba boljša. Skratka, da imamo
si mobilno aplikacijo, novo spletno stran, boljši portal, boljš spletno trgovino, ki ima Gorenjska, brezplačno telefonsko številko, da smo dosegljivi dle. Skratka, to že takoj uvajamo in to je bil prva stvar, da smo boljši. Druga stvar je bila, da nismo več, recimo tako, posavsko, štajersko, koroško, gorenjsko podjetje, da mu tako rečem, z izjemami po celi Sloveniji, ampak mi z 1. Oktobrom ratujemo nacionalni ponudnik elektrike in zemeljskega plina. Ne omejujemo se nič več geografsko, prisotni bomo tako z poslovalnicami, kot z ljudmi, kot z ponudbo, kot z marketingom in kot, bom rekel, vsakim stikom po celi Sloveniji. Skratka, mi pozabljamo to zgodbo, zato se tudi preimenujemo. Novemu podjetju bo ime ECE DOO, skratka, nič daljše, samo to in postajamo nacionalni energetski trgovec in te prihranke, ki jih bomo imeli zaradi večje optimizacije stroškov, kakšnega ukinjanja določenih stroškov, bomo namenili zgolj temu, da smo res vrhunski nacionalni ponudnik vseh energentov. No, te priprave, kot ste dejali, da so trajale dobrih 6 mesecev, so vidne tudi na terenu. Pred časom ste lepo prenovili svojo poslovalnico v Krškem, tukaj v jugovzhodni Sloveniji, še tudi nekaj drugih prenov. To gre vse skozi to filozofijo biti drugačen, biti korak pred konkurenco. Vsekakor, mi ne želimo, tako kot smo bili prvi z mobilno aplikacijo, vrhunski portal, resna prva spletna trgovina, spravi, stavimo tudi na digitalne medije, ampak še vseeno verjamemo, da je tisti osebni stik, prisotnost v relativni bližini, kjer živijo naši kupci, ključnega pomena za kvalitetno storitev. Nekdo želi preprosto prideti k nam, se želi tam pogovoriti, usedeti in razrešiti problem ali kupiti kakšen energent ali naročiti storitev. Zato je ključnega pomena, da smo prenovili poslovalnico v Krškem, hkrati pa tudi z združitvijo bomo odprli še novo poslovalnico v Žirovnici na Gorenjskem. Skratka, širimo to svojo prodajno mrežo in se bližamo kupcem in bližamo njihovem domu, da lahko brez nekih dolgih poti pridejo do nas tudi osebno in tam uredijo vse stvari, ki jih želijo. Gospod Ogrinc, kakšne pa so vaše izkušnje v dosedanjem delu z tem osebnim stikom z vašimi potrošniki na Gorenjskem? Ja, tle lahko povem, da je to ena ključnega pomena. Prav ta oseben stik s kupci je izredno pomemben tako pri servisiranju naših kupcev vsakodnevno, kot kar tudi pridobivanje nekih novih kupcev. To se je zdaj pokazalo, to je neka ključna zadeva. Tako da, sigurno, tako kot mi te tudi rekel, bomo na temo dela še naprej, tako da verjetno neko nadaljevanje odpiranja poslovalnic bo tudi nek trend v prihodnje, kjer bomo želeli, da našim kupcem se čim bolj približamo in da jim ta način tudi nek oseben stik omogočimo, kjer bojo z nam pokomunicirali, da jim uredimo tisto, kar rabijo in da bojo zadovoljni. Na 1. oktobrom torej postajate nacionalni dobavitelj energentov, to, kar smo že povedali, in seveda avtomatsko se postavlja vprašanje, jaz verjamem, sem prepričan, kako boste odgovorili, ampak vprašal vas bom kljub samo, pričakujete s tem porast novih naročnikov, uporabnikov? Poglejte, sama združitev iz nje ne bo novih naročnikov, tako da se dve podjetji združita in zdaj bodo vsi Slovenci prileteli, ker je nekaj novega. Tega definitivno ne pričakujemo. Mi dva pa pričakujemo, da kot posledica nove organizacije dela, novega fokusa, novih usmeritev, sredstev k boljšim storitvam, k boljši prisotnosti na trgu, k več sredstvom za promocijo, k bolj kompleksnim rešitvam, večjim storitev, da bodo novi kupci prišli. Imamo načrte jasne porasti, kljub temu, da imamo največ kupcev v Sloveniji po številu, nikakor nismo rekli, zdaj pa to naš končni cilj. Mi načrtujemo še lepo in kar veliko rast nam. Tudi do sedaj je to uspevalo na vseh segmentih in verjamemo, da bomo skupaj še bolj uspešni, saj je naše podjetje eno najbolj racionalnih po trošenju sredstev in hkrati eno najbolj v kupca usmerjenih z
res inovativnimi rešitvami in ko bomo združili te dve naši energiji, bomo gotovo pridobivali tudi nove kupce. Gotovo pa ne bodo prišli sami od sebe zgolj zato, ker smo mi skupaj. Mi jih moramo, tako kot sem prej dejal, prepričati, da smo res boljši in da je odločitev za nas tista ta prava. No, pripričali pa jih boste zagotovo z to široko paleto kakovostne ponudbe, tako kar Elektrocelje Energija že ima do zdaj. Nekatere nove zadeve pa bodo seveda kot dodana vrednost tudi pri Elektru Gorenjska. Bo to tista odskočna deska za po 1. oktobru? Definitivno, se pravim, vse najboljše združujemo, 1. oktober bo res en dan velikega poka, ko bomo vse te storitve predstavili javnosti, ampak tako kot sem prej dejal, zaenkrat v prvi fazi združujemo samo najboljše od obeh podjetij in mogoče stvari malo popravljamo. Prišla bo nova mobilna aplikacija, nova spletna stran, nov nadgrajen portal za skupne uporabnike, ampak to so samo nadgradnje obstoječih. Mi smo prepričani z tem denarjem, s temi ljudmi, s tem, kar bo prinesla združitev in tem fokusom, da ne bodo samo nove nadgradnje, še številne, ampak da bomo še kake nove in revolucionarne in prve korake, tako kot z mobilno, pa kot z grafičnim računom, pa kot z druženim računom, tudi začeli veliko hitreje, veliko uspešne in tudi še bolj zanesljivo in bolj preverjeno dal v roke upravljati našim kupcem. Gospod Ogrinc, jaz sem malce vrnil še nazaj na zgodbo obnovljivih verov energije, torej ta okoljska ozaveščenost. S tem, ko boste zdaj skupaj nastopali na trgu, dobiva avtomatsko še večji klub uporabnikov te energije iz obnovljivih verov energije. To je neka dodana vrednost, neka novost za vas na Gorenjskem. Ja, to mi treba povedati, da tako, ko se želimo pozicionirati kot nacionalen dobavitelj vseh energentov, pomeni elektrike, pline, biomase, kot se želimo pozicionirati z neko sodobno organizacijsko strukturo, ki je izredno prijazna kupcem, z nekim sodobnim tehnologijam, istočasno želimo biti do kupca tudi kot en partner, svetovalec. Hočemo, da nas kupec doživi nekaj več, kot samo prodajalca. To pomeni, da znamo kupcu tudi svetovati, pomagati, predvsem pri učinkoviti rabi energiji, pri izboru, kjer ga energent ne uporabi, kjer je najbolj učinkovita, rečemo, neka kurilanca na določeni lokaciji. Torej, kupcem bomo želeli ne, da samo kupujejo od nas, ampak da tudi na način privrčujejo za neko bolj učinkovito rabo energije. Sigurno pa v tem rešitvah predvsem bomo pa usmerjeni pri obnovljivih virih energije. Da ne se koristijo predvsem obnovljivi viri energije, ker pač mislimo, da je prihodnost predvsem v tem. Tako da tle sigurno pričakujemo kar eno področje, kjer bo veliko dela in tudi nek razvoj v podjetju, ker bo šel v neko storitev do kupcev, tukaj imamo kar velike načrte. Gospod Trče, za vas je znano, da odkar vodite podjetje Elektrocelje Energija, večkrat poudarjate, da je konkurenca zdrava. In ste ji tudi naklonjeni in z inovativnimi rešitvami, skratka, vedno ste korak malo naprej in vzpodbujate konkurenco, da ne zaspi. Zdaj pa mene zanima, kaj menite, kakšen bo odziv slovenskega energetskega trga, ko 1. oktobra vi dva z vašimi vajnima podjetjama uradno štartata skupaj? Jaz, kolikor poznam naše konkurente, bodo gotovo to zadevo pozdravili se javno. Verjamem pa, da kot največji po številu kupcev, hkrati tudi drugi največji po količinah in eden, ki je znan potem, da je zelo inovativen in borben, bomo verjetno dvignali ta nivo borbe še na en nivo više, kot je že sedaj, ki je, mislim, da je najbolj konkurenčnih trgov po celi Evropi. In bo borba še toliko bolj zanimiva, napeta in se bo še prej pokazalo, kdo je res tisti najboljši, ki zna zadovoljiti vse želje, potrebe in uresničiti vse, kar si kupci zaželijo in spravi to še v en zmeren račun. Tako da verjamem, da bo konkurenca se v osnovi pozdravila, hkrati pa verjamem, da bo tudi posledica tega
tega, da bodo še bolj zavihali rokave in da bomo vsi šli še hitreje in hitreje naprej, kar pomeni, da bodo kupci zaradi vsake take poteze nekako imeli boljšo storitev, res da je pa na koncu na državi, da poskrbi, da še vseeno ostane nekaj zdravih konkurentov na trgu, ker vemo, da kot ste sami dejali, monopol uspava ljudi, konkurenca je pa tista, ki ti skos nekako streže po življenju in te sili v borbo in država pa mora poskrbiti, da je ravno pravo število konkurentov, toliko, da so dovolj veliki, da lahko razvijajo, da se lahko izboljšujejo, da jih pa ni premalo, da bi se mogoče dogovorili, da bi imeli, ne vem, tako 10-krat više marže, kot na primer v Nemčiji, pa bi vsi potem lagodno živeli in uživali in nič razvijali novega, ampak samo nekako pobirali neupravičeno preveč denarja od svojih kupcev. No, ko ste že omenili Nemčijo, se mi je porodilo vprašanje, kakšno pa je sploh stanje, vi imate celovit pregled na slovenskem energetskem trgu, poleg tega, kar ste že povedali? Jaz mislim, da je tako eno taka neka specifika v malem, če bi pogledali proizvodno, vemo, da so redno novice na televiziji o nekih aferah, šokih, idejah, da se tudi razvija nek nov koncept, kjer se pogovarjamo, a bi imeli še eno nuklearko v Sloveniji, ali jo ne bi imeli, ali jo rabimo, se pravi tukaj ta proizvodni del ko je v zelo tesnem položaju, saj so cene na svetovnih trgih med najnižjimi v zadnjem desetletju in nenehno padajo, tako da na njihovi strani ni veliko marž ali pa za neke drage investicije se pa trenutno ne pokrivajo več. Na drugi strani je nekako ta distribucijski prenosni del, ki še vedno živi v tistih svojih okvirih in kar mu država daje in tako načrtno planira in živi še, bom rekel, v tistem klasičnem, bolj planskem gospodarstvu sicer zelo dobro skrbijo za kvaliteto storitev, vse sami vaši gledalci praktično nekih mrkov ne opažajo razno ob nekih žledolomih, nekih hudih neurih, skratka oni še vedno kvalitetno delajo, mogoče jih je pa malo ta borbenost, ki je manjka, mi smo pa res čisto na konkurenca, na nož, začetki mogoče kapitalizma, ko so izumeli konkurenco, tam nekje smo, ko ne izbiramo načinov, samo da preživimo naslednji dan, saj so, se pravim, v sosednjih državah so najmanj dvojne marže, če ne celo sedemkratne in Slovenija ima najnižje stroške električne energije ali pa med najnižjimi celotnimi računi v Evropi, predvsem zaradi naše nizke marže. Če bi bili v sosednjih državah, bi tako poprečen Slovenec, če bi si to maržo vzeli, tam še ne 5 do 10 evrov morali dodati računu. Res pa je, treba tudi poudariti, da ta delež nekih prispevkov, davkov, omrežnin nenehno narašča. S 1. Oktobrem se je povišal prispevek za obnovljive vire in vsi kupci so prve dneve v septembru dobili od evro do 3 evre višjo položnico, kar jih spet prizadene, kar povzroča klice k nam, kaj povzroča nevoljo. In nekako se bomo morali nekako tudi v drugih sektorjih ali pa tem kolačo, ki ga dobijo na naši položnici, odločiti, ali bomo res vsi čisto do konca naredili vse pri varčevanju, ali bomo samo mogoče v enem delu tega kolača varčevali do konca, v drugem se bodo pa malo tako gledali in vse, kar jim bomo zmanjkalo, bojo dali našim kupcem na položnico, kar smo mi vedno odločno proti, saj smo vedno zagovornik kupca in kakršenkoli evro, ki ga z lahkoto dajejo, ne vem, državni uradniki na položnico, mi vedno povemo, da je to en pomemben del proračuna našega gospodinca, pa če je to ena kava na mesec, pa je ena kava v enem letu, se gotovo nabere za eno družinsko kosilo, ki ga nekdo že zdaj nima in je neodgovorno vse vedno na končnega uporabnika prenesti. No, sedaj bom pa jaz od končnega uporabnika se malce preselil, gospod Ugrinc, k vašim zaposlenim, tako v pogovoru. Ko je postalo jasno, da se vajni podjetji združujete, kolikokrat ste dobili vprašanje iz hiše, bodo odpuščanja po 1. oktobru? Ja, rečemo pri prvih signalih, da prihaja do tega združitve med elektrocelo energije in elektrogorinsko prodaje, je sigurno med delavci bila ena od skrbi, ker ponovat pri takih združevanjih je ponovat racionalizacija lih pri delavcih.
Mi dva saj z Mitem sa se kuj odločila, da nekih odpuša ne bo. Se mi zdi, da najbolj enostavno je sigurno, da se gre podjetje v neko odpuščanje, neko racionalizacijo, zmanjševanja. Mi dva sa se pač odločila za tiste težjo pot. To pomeni, da z temi vsemi našimi sodelavci ustvarimo več, prodamo več, znamo dodatne nove storitve prodajati, da znamo nove produkte oblikovati, da smo še bolj dostopni našim kupcem. Tako da predvsem že zadnji let intenzivno delamo tako na organizaciji znotraj že vsega podjetja, kot tudi na izobraževanju ljudi, da bomo skupaj močnejši in da ne bo treba odpuščati. No, to je zelo spodbudno, zelo pohvalno. Spodbudno je pa tudi to, gospod Trče, da mnogi vaši uporabniki so navdušeni nad pametno tehnologijo. Ponujali ste pregled porabe in seveda še porabe elektrike preko mobilne aplikacije, preko spleta, inovativen enoten račun, položnica, uvedba v lanskem letu. Bodo te inovacije uporabnikom tudi v prihodnje še na voljo ali je to nek limit z vaše strani? Lejte, mislim, da mi smo sami pri sebi naleteli na ta limit in rekli, lejte, sami ne moremo kaj veliko več še narediti, združeni pa lahko. Če dam mogoče en zelo plastičen primer, pred dobrima dvema letoma smo naredili prvo mobilno aplikacijo za naše uporabnike, kjer so lahko in še vedno lahko gledajo svojo porabo, spremljajo račune, primerjajo porabo, ampak samo za elektriko. Potem smo jo po enem letu nadgradili in spet po enem letu, se pravi zdaj že po dveh letih, prihaja popolnoma nova verzija, kjer bo pokrila zemeljski plin, pelete, cel kup novih primerjav, analiz, ampak vidimo, da je nekako naš razvojni cikl eno leto za primer mobilne aplikacije. Mi verjamemo, da ko bomo skupaj, bomo lahko vsake pol leta nadgradili, dodali funkcije, upoštevali želje, ki jih naši kupci pošiljajo na Facebook, preko e-mailov, preko poslovalnic. Skratka, mi ni to tisto, kar nismo dosegli vrha in verjamemo, da skupaj bomo hitreje in lažje in bolje zadovoljili te želje. Čas se spreminja, kupci hočejo vedno več, v svetu se neke stvari na novo izumejo, novi pogledi, novi načini in mi skupaj bomo bistveno hitreje, lažje in bolje to upletli v naše poslovanje in tako bodo naši kupci hitreje dobili boljšo storitev, ki bo ali na špici samega svetovnega storitvenega vrha ali pa mogoče celo kakšna stvar, da jo bomo lahko ponudili prvi na svetu. Ampak definitivno želimo vse stvari biti med prvimi in zraven in zato, da naši uporabniki nekako imajo to izkušnjo z njami. Vidva sta v današnjem pogovoru nekajkrat oba uporabila besedo skupaj, zato bom jaz zdaj rekel, da mi trije skupaj bomo zdaj ta pogovor počasi pripeljali do konca in za sklepno misel bom vzel tole istočnico. Dve energiji, vsaka zase odlični, skupaj združeni, rezultat najboljše. Imate odlično vizijo in skrbno začrtane cilje. Kaj lahko uporabniki pričakujejo v prihodnje? Pa morda zdaj vi, gospod Ugrinci, zaključno misel, gospod Trče. Ja, sigurno, verjetno bomo zdaj prvi v Sloveniji dokazali, da rečemo tudi na področju energetike, dve podjetji, ki sta se odločili, da se združujeta, da lahko ta projekt tudi speljeta do konca. Teh poskusov je bil v Sloveniji že več. Mi ne bomo samo to dokazali, da se to da narediti, to so zahtevni projekti, ampak da bomo tudi boljši do kupcev, da bomo imeli boljše storitve, bolj sprejemljive, da bomo imeli stalno neke nove storitve, nove produkte, da bomo tehnološko probali biti v sami špici, da bo preko nek tist, če se to zdaj sprožil en plas enega združevanja, da bomo skrbeli, da bo to za kupca, da se ta plas ne bo ustavil in da bo imel zmeram nekaj novega, ker drugi ne bojo imel in bo za kupce to boljš. Spod Trče, korak naprej? 100%, mogoče, če se kupcem
upravičimo najprej ali pa razložimo zgodbo, da mi dva ali pa naše podjetje v zadnjem letu veliko energije namenilo ravno združevanju, da bo 1. Oktobra vse tako, kot je treba in da so vsi združevalni procesi potekali tako, kot morajo profesionalno, strokovno na podlagi analiz, študij, poslovnih načrtov in ne po domače, se zdaj mi dva veselima, da bo 1. Oktobra konec te zgodbe in da bomo lahko vso energijo, ki jo ima naše podjetje in te dve energije, ki ste jih rekli, usredotočili, da se namenimo temu, da bomo jutri boljši in samo razmišljamo, kaj bi lahko naredili za kupca in kako bi to čim hitreje in tudi čim ceneje nekako uvedli v produkcijo in jo ponudili čim prej kupcu. Skratka, fokus samo na kupca, kupca, kupca in se ne ukvarja tudi največ z združevanjem in podobnimi izzivi kot so, ampak samo eden ključni izziv, ki nas preživlja, ki nam zagotavlja obstoj, je kupec in želimo si res nekako odahniti 1. Oktobra in reči, ok, zdaj pa ti kupec, povej, kaj še želiš in mi bomo to naredili čim prej za tebe, in nič nekih ovinkov o združevanju, pa imena, pa podobne motnje. Dejmo, kaj želite hitreje narediti, bolje pogledati še enkrat po celem svetu, kaj najboljši nudijo in to res uvajati. In se pravi, nam je ta jasna zaveza, obljuba, da s 1. Oktobrom je konec ukvarjanja samim sabom. Ne pravim, da se nismo, ampak tudi s kupcem ukvarjali, ampak zadnjo leto je bil kar nekaj poudarka tudi na združevanju. Po 1. Oktobru želimo samo kupca in verjamem, da jih bomo prepričali, tudi sedaj so naši kupci nam najbolj lojalni, ne odhajajo, preveč jih prihaja, tako da mi verjamemo, da bo ta šarm razširil in da bo nalezljiv. Spoštovana gosta, hvala lepa za obisk, za vsa ta pojasnila. Naj vam vse te želje, ki ste jih predstavila in vse te vizije, ki ste jih skupaj zastavila, naj uspešno štartate 1. Oktobra in veliko uspeha želim. Hvala lepa še enkrat za obisk. Vam, cenjene gledalke in gledalci, pa hvala lepa za pozornost in zdaj veste in zdaj ste slišali. Združeni Elektrocele Energija in Elektrogorenska prodaja samo z namenom, da boste skupaj najboljši vse za kupca. Hvala za pozornost in ostanite v družbi televizije Vaš kanal še naprej in lahko noč.